Študij je čas za spoznavanje sveta, ljudi okoli nas, razvijanje novih veščin in pa seveda tudi čas za učenje. To, o čemer mnogi sanjajo, je zame zahvaljujoč skladu postalo samoumevno. Vedeti, da šolnina, najemnina in pa življenjski stroški niso več ena izmed skrbi, odvali vsem mladim kamen od srca. Študij v tujini pomeni zame osebno rast. Zavedati se, da tvoje zmožnosti in kapacitete presegajo vse meje, ki so se pred tem zdele nedosegljive. Odkrivanje novih držav, jezikov in pa kultur ter študiranje na vrhunskih univerzah in inštitucijah po celem svetu je le peščica izmed ugodnosti, ki jih ponuja štipendija Futura. Spominov, ki jih imam na svoje življenje v tujini, je nemalo. In če bi se moral odločiti le za enega izmed njih, bi bilo to najverjetneje nemogoče. Vsekakor pa so mi najljubše vse osebe, ki sem jih spoznal. Osebe, ki so sčasoma postali prijatelji in ki bodo v mojem srcu vedno imeli posebno mesto.